Cabo Adans. Rozmýšlela jsem, kdyby šla na rázen. Jak děláš to, Kikaj? Pogrešil jsem to. Zakaj si se prepisu sam? Zato, ker si rekla, da je največji problem, da grejo na različne šole. Ti si hotel na umetniško, ne na gimnazijo. Sploh ne boš imel frendov. Jaz rabim sam tebe. Ja, novo punco imam. V bistvu tri. Zmenili sva se za 50 evrov. To je vredno vsaj 200 evrov. Ti si vsem razlagal, koliko si bogi, koliko vsak dan jokaš in zdaj so kar nekaj se punce vate. Niso vame. Kje si bil ti smrduh, ha? Sorry, ker si se preveč prepričljivo delala, da sva res skupi. Bet je, kam imaš tri punce. Ja, bet mi je. Fuj, fuj, fuj! Kva imaš ti v glav? Ezdar!